Inspiracijski podcast za Majo Monroe. Pozdravljeni, dragi poslušalci in gledalci in sledilci Find podcasta. Spet smo z vami iz karantenskega konferenčnega podcasta in tokrat je naša gostja Tanja Kocman, stand-up komičarka, radijska voditeljica, blogerka in še kaj bi se našlo. Tanja, pozdravljena. Ja, lep pozdrav, ležim na postelji in vas lepo pozdravljam. To je prednost, ne, v bistvu teh konferenčnih klicev, ne. Ni ga čez komod, bi rekla, ne, te dni je res. Trenerka party all the way, ne. Ja, in zdaj celo nam to malo odpuščeno, ne, da se v bistvu malo bolj tak gemütlich oblečemo za ja, jaz se samo bojim, da ko si bom dala spet kakšne hlače, ki vsebujejo kaj več kot elastiko na sebe, da ne bo več stvar tako zabavna. Ampak... Ja, verjamem, jaz se tudi tega bojim, v bistvu, ker je nekako smo zaprti in težko je najti v bistvu motivacijo za trening v stanovanju, ne. Veš kaj, zadnjič sem ravno sicer sledila te neki novici, ko je en tip prelaufal maraton na svojem 7-metrskem balkonu. What? Mislim, jaz treniram, jaz pač svojemu psu mečem žogico. Aha, ok, teda treniraš v bistvu bicepse. Da, absolutno, desna je fulna trenirana, leva pa medlo. Ja, to je zanimivo slišati, ne, ker po mojem bi se bolj moški zdaj pogovarjali o tem levi in desni mišici. Katera roka je bolj natrenirana? Ja, ne. Ja, vidite, lahko vedno pridete k meni, pa mojemu psu mečete, če vam kjer roki primanjkuje moči, ne, vabljeni. Ja, ne. Tanja, no, mi da smo drugače v Find podcastu tudi mogoče zato, ker Find podcast je mesto, kjer govorimo o tem, zakaj, kaj je tisto, kar nas motivira, da sledimo nekako svojemu srcu, in ti definitivno si ena izmed teh osebnosti v Sloveniji, ki nekako skozi zmore ali pa je uspeva slediti svojim idejam, veliko tudi se izražaš, veliko v bistvu za svojimi sporočili tudi daješ skupnosti, pa me zanima, kako ti je v bistvu uspelo vso to pot nekako obdržati, ta pogum, da slediš temu? Zagotovo so vmes bili tudi kakšni dvomi. Je to to? Je to pri tebi ta pot, no? Pa ja, jaz mislim, da je sicer starejša, ko sem lažje mi je slediti tej poti, ker pač vedno bolj si tudi, ne vem, zvest sam sebi, pa iskren do sebe, pa pač ne vem, v tem svetu, kjer je res ful ta površinskost in te stvari malo ubijajo, se mi zdi, da ljudje tudi vedno bolj cenijo to, da si pač iskren in da si taki, ko si, in se mi zdi, da nam tega ful manjka, zato pač jaz to še naprej goreče zalezujem, sem htela reči, no, ampak pač sledim temu. Je pa res, da definitivno pač jaz mislim, da karkoli človek dela, je ful težko. Zdaj, če si ti javno izpostavljen, si se tudi sam za to odločil, ne, to zdaj ni, juhu, boga jaz, ampak sigurno so potem kakšni komentarji, ko si misliš, kaj je meni tega treba, pa včasih se ti zdi, da te ljudje mogoče ali obsojajo po nekih stvareh, ko jim sploh nisi nič naredil, ali ne vem, si pač jemljajo kar pravico, da celo imajo ogavne komentarje o tebi, pa te to prizadane, no, potem si pač rečeš, mislim, takrat si rečeš, ne vem, zakaj bi jaz to dalje, če očitno pač nekateri ljudje so sami po sebi pač, ne vem, zlobni ali kakorkoli, ampak potem pa se pač spomniš na vse tiste ostale, ki ti, ne vem, dajo občutek, da si mogoče ali polepšal dan, ali mogoče, da s tem, ko jaz delim nekaj stvari, ki meni ni težko deliti, no, več kot očitno, včasih celo preveč, da mogoče se pa kdo, ki je pa bolj introvertiran, pa sam ne deli teh zgodb in se niti z bližnjimi ni pogovoril, da pa njemu mogoče celo pomagalo, da jaz govorim, ne vem, ali o izgubi dragega človeka, ali ne vem, o zlomljenem srcu, ali o preveč kilogramih, pač. In na koncu dneva mi je to tisto, kar mi je pomembno, no. In potem me to žene naprej. Ja, to se pravi, to je kot neki drive, ne? Ampak vseeno se mi zdi, da mora pa vsak sam skozi svojo življenjsko pot nekako najti tudi neko moč v sebi, se pravi, da nismo samo od teh zunanjih potrditev, ampak tudi, da nekako od znotraj se začutimo. Si ti že na tej točki, ali še hodiš po tej poti, veš, da iz sebe nekako potegneš tisti temeljni. Da si sam sebi največji motivator. Tako, mogoče. Ali pa opogumljevalec. Pa veš, da mislim, da sem zdaj že, no, ne bom rekla na 100%, ker še vedno me včasih kakšni zunanji vplivi vseeno se preveč dotaknejo, ampak definitivno se mi zdi ta
če delaš take stvari kot jaz, pač, da se veliko ukvarjaš z nekimi mislimi, da veliko pač analiziraš stvari, se itak včasih ful preveč ukvarjaš sam s sabo in posledično tudi, ja, definitivno. Jaz mislim, da sem zdaj nekje tam, rečemo na 70% navijačice. Ja, navijačice zase, pa še vedno pa še tu enih 80% najhujše kritičarke glede. Ja. No, na kaj si pa recimo zdaj skozi življenje, ki te je peljalo zdaj skozi različne izkušnje, dosti je bilo nekih težkih izkušenj, recimo pri tebi, tudi tako v bistvu kot pri vsakem, ampak recimo, ne, na kaj si najbolj ponosna na tej poti? Pa veš, da če razmislim, verjetno to, da glede na to, da leta nazaj nisem bila neki, ne vem, mislim, vsaj pri samozavesti še moram delati na tem, ampak leta nazaj nisem znala niti prav stati za svojim mnenjem, ga izražati, se mi je to zdelo grozno in vedno, ne vem, moj ati mi je vedno govoril, da se treba postaviti za svoje principe, on je bil človek poln principov in jaz to pri njem ful občudovala, pri meni pa je dostikrat bilo, da ja, sam vseeno sem se rajš prilagodila, ne, bom raje malo tu pa, malo tak, da bo vsem okej. Zdaj pa se mi zdi, da sem čez leta postala malo manj kompromisna, s tem, da to ne v tem zlobnem ali smislu. pa borbenem smislu. Tako, jaz pač ne vem, po mojem se res najbolj ponosna na to, da sem našla tudi ta svoj notranji jaz glede tega, kdo sem, pa kaj mi je v resnici v življenju pomembno, da to znam tudi zelo javno zastopati, ampak da pri tem ne poškodujem drugih čustveno. Fizično včasih verjetno, pa ne zanalašč. To sem si zdaj vizualizirala v glavi. Ja, kar daj. Delam razne stvari, v tem se veš. No, ampak recimo to ugajanje drugim imamo pač predvsem ženske, ampak tudi moški, pač imamo v današnji družbi, se mi zdi, ker problem, ne. Se ti mogoče spomniš momenta v svojem življenju, ali pa je bil kakšen dogodek, ki te je tako malo ruknil v glavo, kar se tega tiče in ali je to prišlo počasi, da si začela vedno bolj zaupati v sebe in tak, kak sem jaz, je okej, tudi če se drugi ne strinjajo z mano, ali si imela prav momentum? Verjetno sem imela več momentov, sicer tekom svojega življenja, ne vem, spomnim se, da sem se pred leti še s prvim fantom, da sem se postrigla na kratko, kar je njemu pač bilo všeč. Sama sem pa videla, da mi izgledala kot neki nemški deček iz neke fuzbal ekipe. Ja, Bundesliga, all the way. Pač ne vem, se je to s časom, pa vedno potem malo, to mu je bolj všeč, ali pa ona zdaj to nosi, mogoče bi jaz mogla to probati, pa čeprav si že vedel usmim, pač da nekaj ni zate. Zdaj ne vem, se mi zdi, da še vedno z nekimi stvarmi eksperimentiramo, ko vseeno ženske smo nekje v globini vsega, ne glede na to, koliko sem drugače lahko globoka kot Postojnska jama, sem včasih pa neke površinskosti vseeno butnejo ven. Sam mislim, da je to tudi čisto okej, no, dokaj potem znaš pri pravi meri se ustaviti, pa pač ugotoviti na koncu dneva, da to zdaj ni tisto, kaj te definira, ne, da če sem lase pobarvala tak, pa sem to naredila, da jaz to probam, je eno, no. Čeprav, ja, težko je, po mojem je tudi težko imeti to mejo med tem, ne, če si to naredil res zase, a samo zato, ker 6-krat videl eno zvezdnico na televiziji, pa si bil tak, drugim je to tudi všeč, kak bi. Čeprav mi zdi, da se kar zgodi, ker tako malo podzavestno in dokler ne ozavestiš teh vzorcev, ti kar skozi se prepletajo, ne, po mojem. Pa tudi vprašanje, če je zdaj smiselno tak fejst kopati v to, ali si naredil to zaradi sebe, ali ne, včasih že, ampak se mi zdi, včasih pa se moraš prepustiti, ker ravno te mogoče izkušnje tvoje, ne, so te pripeljali, mogla si se pobarvati za tega fanta, da danes veš, da to mogoče ni bilo. Tako, da nikoli več ne bom mali nemški deček z fuzbal lige, ja. Ja, mislim, da imamo vsi te zgodbe. Ja, glej, to te sestavi, to te naredi, ja. Ja, kaj je v bistvu, bi rekla zdaj, tvoja največja strast in med vsega tega, kar počneš, se je verjetno tudi oblikovala neka tista najbolj srčna zadeva, oziroma tisto najbolj močni drive pri tebi. Čemu želiš slediti, kaj želiš delati v prihodnosti? Pa ja, jaz bi rekla, da ostala sem zelo pri osnovi, to, s čemer se je vse začelo, to se je čez leta izkazalo, da še vedno to, kaj pač je meni osebno najbolj pomembno, in to je pač pisanje. Jaz pri kolumnah, zato ker se mi zdi, jaz tam pač
lahko ful več povem, no, pač tudi več časa si vzamem, lahko sem bolj v globine lahko grem, no, vseeno. Sicer rada delam vse, karkoli delam v zvezi z izražanjem, od videov do pač govorjenja na radio in vse to mi je super, ampak kolumne so pa ja, tam pa tisto pa je moja duša, moja samoterapija, tisto je moja ljubezen, pač no, tisto je res to. Ja, tam se v bistvu res najbolj najdeš, ampak se potem tudi soočaš malo z tem problemom, ker zdaj vse gre online, pa toliko je že vsebine online, da v bistvu jaz se vedno sprašujem, če ljudje sploh še berejo to, kar pišemo, ne? Ali je treba vse dati v video. Kako se ti s tem spopadaš? Glede na to, da si zdaj ravno rekla, da ti je najboljše pisati, valjda si pol tudi želiš, da bi to ljudje prebrali, ne? Ker imaš pač neko sporočilo za predati, podzavestno ali zavestno. Kako recimo ti sebe potolažiš? Mislim, jaz vse sama pri sebi opažam, da nas pač trenutno to obdobje dela absurdno lene, kar se tiče nekega branja. Vsi smo samo na to, poklikam. Včasih se mi niti ne da, da bi na glas dala, ker gledam video v tišini, samo da gre dalje, da šiba. Malo moramo nazaj k koreninam, po moje. Tako da jaz vseeno pač skušam te svoje kolumne potem, da dovolj posiljujem na socialnih omrežjih, da pač sam opozarjam ljudi, da pač to obstaja. Tako da še vedno je nek bazen ljudi, ki črpa tam, pa bere, pa upam, da me ne bojo zapustili, kvečemu, da se bo bojilo več ljudi, ki bojo brali. Mogoče je to tudi tak nasplošno en veliki problem, ker jaz vidim, da več ogromno teh nekega besednega zaklada, vse to je bilo pri meni tudi iz knjig predvsem. Jaz mislim, da pač bi bilo treba mladino malo spodbujati, da spet kaj berejo, pa tudi te, ne, pač pa da berejo, to mislim, da berejo papir, ne samo scroll. Ker ni isto, ne. Definitivno ni isto, ne po vonju, ne po dotiku, ne po experience, ne. Ampak se mi zdi, veš, zdaj, ko je pač ta karantena, zdaj, če bo to dovolj dolgo trajalo, ne, pa mogoče vseeno folk, veš, zdaj pač vsi še na telefonih, pa zdaj, dokler je bilo lepo vreme, so še vsi športali, pa ne, dihali sveži zrak, pa to, pa meditacija, pa to mogoče pa bo zdaj vseeno kdo knjigo vzel v roke. Veš, ko več ne boš imel nič za delati, pa knjiga. Bo pa to, bojo pa začeli. Mogoče bi naslednja izolacija pač mogla biti malo od vseh internetnih zadev. Da Wi-Fi zmanjka, veš, recimo. Virus napade Wi-Fi, nek Wi-Fi, izklopite svoje Wi-Fi. Že vidim Tom Cruisa v glavni vlogi tega filma. Ne, pa sej, mislim, tudi mene bi bolelo zdaj brez Wi-Fija, ne vem, jaz sem se tudi navadila dramatično, ne, ampak je pa res, da se mi zdi, da tudi sama ogromno časa, ki bi ga lahko namenila res čemu bolj pametnemu, ker včasih res to scrollam po nekih vsebinah, na koncu gledam Ariano Grande, zakaj ima čop in sem tak, kaj je to za en prispevek in zakaj že 6 minut to gledam in pa se tak, kocman, ide nekega Bukovskega, rajši prebrati, ker to ni nič, ne. Pač saj smo vsi na istem. Na nek način nam ta Wi-Fi zdaj predstavlja v bistvu svobodo, ne, v tem zaprtju, v katerem smo se znašli, ampak istočasno nas pa še vedno ful distrakta, ne, se pravi, vleče stran od našega bistva, za katerega imamo pa zdaj odlično priložnost, ne, da bi se mu posvetili. Se skrivamo, vsaka svoboda ima svojo ceno, ne. Tako. No in zdaj, ko ravno o cenah govoriš, da smo se dosti smejali, samo jaz bi te pa vseeno vprašala, kdaj v življenju ti je bilo najtežje do zdaj? Najtežje, mislim, to zdaj po mojem čist zelo osebna izkušnja. Zdaj bo ravno 1 leto, odkar mi je moj oče umrl in to je bilo, še vedno traja. To je po mojem od takrat dalje najtežje obdobje. No. To je čist, kljub temu, da se pripravljaš v življenju na ene stvari, ki so ti pač se niti pripravljaš, niti nočeš o tem govoriti, niti se nočeš s tem soočati, potem pa si naenkrat s tem soočen, pa ne glede na to, koliko si pameten, pa koliko si drugače, ne vem, čustveno, recimo zrel, te take stvari se sujejo, tako da jaz se še vedno borim s tem, no, meni je to še vedno pač to je nekaj, kar traja, to ni dan, to ni mesec, to je življenje, ki ti ostane potem brez tega človeka. Ja, seveda, to se mi zdi pač
mogoče pomembno, da se zdaj v bistvu izpostavlja, ker ravno to, ko si rekla, to traja in mi včasih premalo se mogoče zavedamo, kako moramo nekim stvarem dati čas. Ne. Ja. Seveda pa v bistvu skozi te procese, ne, tudi rastemo ful, ne. In v tebi se sigurno tudi neke stvari odpirajo, rastejo, ki jih mogoče, ki ti lahko nekih naslednjih trenutkih življenja, ne vem, čutiš to rast oziroma te neke spoznanja kot pomembna? Ja, jaz mislim, da pač tudi ravno ti dogodki, pač ravno recimo zdaj z mojim atijem, pa to pač res vidiš stvari malo bolj mogoče v bolj pravi luči, bolj kaj je pomembno, manj daš priložnost tudi enim stvarem in ljudem, ki so ti prej bili, ki si se prej še trudil nekaj, pa si že videl, da nič ni pametnega od tam, da te bodo kvečemo prizadela in ne vem, moče res tudi zato potem res zrasteš kot oseba, definitivno te okrepijo. Mislim, vse ene ti stvari, ti klišeji in to vse, kar te ne ubije, te naredi močnejšega, pa to, koliko sem se kdaj prej norca delala iz tega, pač na koncu dneva se izkaže, da so tudi te najhujše stvari v življenju ful pomembne za to, da postaneš tudi ti res močen človek, na katerega si lahko ponosen, če znaš prav prave stvari ven črpati. Pa seveda tudi, če si ali sam po sebi že tak, ali pa da imaš okrog sebe ljudi, ki te dovolj podpirajo, da te to ne pahne v drugo smer, ki pa je lahko mnogo slabša. Ja, ja v bistvu, no, se tako kot si rekla, ne, meni se zdi, no, vedno bolj tudi sama ugotavljam, da je ravno najbolj rastemo skozi bolečino, oziroma skozi, recimo, mi temu rečemo slabe trenutke, ampak v bistvu so to neki trenutki, ki se pač vsakemu ali pa se morajo nekako zgoditi in ko smo končno soočeni, ne moremo nikamor pobegniti dostikrat. Ja, res je. Saj mislim, da to je življenje, ne, v končni fazi, ko se tebi pač zgodi, je tvoja bolečina, tvoja tragedija je najhujša, ne, ker je tvoja, ampak se gremo vsi čez iste procese, dejansko pač različno jih pa sprejemamo. Jaz mislim, da je fajn zaobjeti pač vse, kaj ti življenje nudi. Jaz sem vedno govorila, da ne razumem ljudi, ki so konstantno nasmejani in srečni, ker se mi zdi, da te to iz tega se ne razviješ nikamor, pač moraš biti tudi in žalosten in jezen in pač življenje ti ponuja tako veliko paleto čustev, da jih vse pograbiti, izkoristiti, samo potegniti pa ven najboljše zase. Tako da absolutno se strinjam. Ja, to je v bistvu bolj ta pisanost naših osebnosti nastane, ne, ko si tako dovolimo malo ali pa včasih si tudi nočemo dovoliti, ampak smo potem vrženi v to in moramo dati skozi. Ne. Pomembno se mi zdi samo to, ko si rekla, pač sprejeti. To rabi čas, to se zgodi in dobro je za mene, ne glede na to, kako kaj zboli, recimo. Ja, tako nič ne moreš, ne. Tu ni nobene cajtmašine, ni Cher lahko poje, if I could turn back time, sam se ne bo zgodilo, tako da. Ja, pa humor je treba tu hraniti, to je recimo. Ja, humor, no, ko si ravno omenila humor, ne, to se meni tudi zdi, pač, da je to eno tako močno orodje, ki ga mogoče še kar premalo izkoriščamo, ne, v bistvu. Ja. Moram te vse stvari boljše, da sprejeti. Ja, jaz definitivno lahko iz svojih izkušenj povem, da pač karkoli se mi je v življenju zgodilo takega, če ne bi znala jaz sama sebi to tudi na hec obrniti, pa pač iz tega narediti manj resno, manj pomembno, malenkost bolj banalno vse skupaj, bi se mi verjetno zmešalo včasih, ampak ne vem, na srečo smo in jaz in moja zlata mami, obe nagnjeni k temu, da veliko stvari jemljemo s humorjem, seveda ne z nekim dramatičnim norčevanjem, ampak pač sam, da res vzameš to resnost, to dramatičnost nekemu trenutku in je lažje. S tem potem toliko stvari, ker to, da se potem tudi ali z družino ali s prijatelji skupaj nasmejiš nečemu, kar bi lahko bilo pač, ali sam, da bi se na tla legel in jokal, lahko iz tega res narediš pač lažjo stvarno. Predvsem lažje. In potem lažje verjetno tudi ta proces nekega sprejemanja, ne. V bistvu se tako malo sam sebe nahecaš, ne? Da ni tako hudo, ko je v resnici. Tako, ja, pa moraš sam sebi to dati, ker drugače kaj, ne, lahko res samo tu, ne vem, si odpreš sod vina in pač obstaneš v enem trenutku in je to, ne, in zaključil, kaj boš potem. Ne, treba iti naprej, v bistvu. Tanja, hvala ti v bistvu za to zelo inspirativno debato, da tako rečem. Mislim, da je to super, da smo podali kar nekaj super zanimivih
spoznanj in pa tudi nekih resnic za naše poslušalce, za Fine podcast. Tako da, dragi poslušalci, ostanite v hecu, predvsem v teh cajtih, hecajte se in dosti bo lažje. Hvala, adijo. Čau! Če ste se imeli fajn in želite še več inspirativnih podcastov, se ne pozabite naročiti na naš YouTube kanal, lajkati našo Facebook stran in slediti Fajn zgodbi na Instagramu. Bodite fajn, vsak trenutek v dnevu.